Od danes dalje je Maribor bogatejši za ledno površino vsaj do konca februarja, ampak v svojem govoru ste tudi napovedali, da bo kmalo tudi tisti dan, ko bomo bogatejši za ledno dvorano, ki bo v bistvu nekje tudi omogočila izvedbo drsalnih športov v okviru univerzitete. Ta ledna ploska je zelo pomembna za rekreacijo. Pripričan sem, da bo tudi letos varno na razpolago za otroke, posebej z levega brega Drave. No, tisto, kar si pa želimo, pa je, da bi čim prej prišli še do ene ledne ploske, ki bo pa prispevala k temu, da se bodo lahko drsalni športi še bolj razvijali. Tukaj posebej mislimo na razvoj umetnostnega drsanja, ki že vrsto let v Mariboru poskuša najti svoje mesto za razvoj kegljanja na ledu in jasno tudi za šport in rekreacijo na ledu, posebej za delovanje osnovno šolce, srednje šolce in pa študente v Mariboru. Se vam zdi, da je mogoče trenutna lokacija, na kateri je že 3 leta to mesto drsališče, manj primerno, kot če bi bilo v središču dogajanj v nekem možnem mestnem jedru, recimo Grajski trg ali kaj podobnega? Ja, nesporno je to lokacija, ki ni tako dobra kot nekatere druge, ampak tam je več dejavnikov, zakaj smo preselili drsališče na to lokacijo. Tako da v tem smislu mislim, da je vseeno dostopna za večino ljudi, ki živijo na levem bregu Drave, tudi brez avtomobila ali avtobusa. Glede na to, da vas poznamo kot športnika na drsalkah v poletnih mesecih, vas vidimo na rolerjih, se boste tudi tukaj drsali? Ja, mislim, da je predviden program promocije športa nasploh tudi na tem drsališču in v tem smislu mislim, da bo več aktivnosti v smislu promocije športa in rekreacije. Videli smo danes kegljače na ledu, videli smo umetnostne drsalce in drsalke in pripričan sem, da bodo tudi hokejisti prišli sem, rasno tisti najmanjši, pokazati, kaj znajo, v tem smislu, da bodo pritegnili še koga, da se pričnejo ukvarjati športom in rekreacijo. Tako da v tem smislu lahko pričakujete tudi mene tukaj. Kakšen bo spremljevalni program mestnega drsališča? V teh zimskih nerazmerah smo uspeli narediti led. To je osnova, da bomo začeli zdaj do konca februarja vabiti predvsem mlade, da pridejo nam tukaj kolosejo in drsajo od 11 do 21 ure. Program čez dan je prosto drsanje, predvsem zdaj v teh častnih prazničkih dnevih, predvsem pridejo starši z otroci. Imamo pa preko timske dneve, se pravi v četrtkih, imamo že dogovorjeno za disko glasbo za študente. Kot veste, študenti nima več športne vzgoje toliko in smo preko športne agencije dosegli, da prihajajo vsak četrtek drsati. Potem bomo imeli tematske dneve za starejše drsalce, nostalgija na drsanje nekdaj pri treh ribnikih, glasba njim primerna, iskali bomo tudi najstarejše drsavke in tako naprej. Glavnem, tedensko bomo razvijali, odvisno pač od želji in posameznih ljudi. Drsanje je brezplačno? Drsanje je brezplačno, se pravi, kdor ima svoje drsalke, lahko drsa brezplačno, kdor pa jih nima, pa lahko dobi tukaj, si sposodi za 2 evra, za uro pa pol. Istočasno pa obveščam, da v garažni hiši Kolosej, kdor prije drsat, ima tudi 4 ure brezplačno parkiran.